Dame in gospodje, v gromozansko čast mi je, da vam lahko na našem odru predstavim prvič in verjetno tudi zadnjič. V živo, vokalno-instrumentalno zasedbo Tabu! Ne vem, kaj te nam govorim. Dobro vprašanje. Mogoče bi ga začel s koncem? Kak se vse začel z Nino? Bi začela film tako, da bi za mizo sedele jaz, Nina Vodopivec pa Tina Marinšek. Pa da vidimo. To je bila generacija, približno enakih let smo bili, jaz, Nina, Tomaš, potem je bil še tu Izi in pa prejšnji klaviaturist Sandi. Tu smo se nekako dobili v vsem tistem, v tistem obdobju srednje šole. Nina je že pela na takih nekih priložnostih, zabavah lokalnega značaja. In še takrat se je videlo, da je bila fenomenalna. Ne? In se spomnim enkrat je Nina prišla na vaje naše, ki smo imeli v Petrovčah, v enem bunkerju. Strašansko željo je imela pet, ne, v nekem bendu in je rekla, a lahko je sam en komad zapojem, ne. Sve klep. Pa dobro, zdaj če že moraš, ne. Ok, en komad pa lahko zapoješ, ne. Ko ona tist komad zapela, jaz se spomnim še danes, kaj ga je ona zapela, pa takrat se meni zdelo nič posebnega. Ko se pa spomnim danes tistega vokala, je bilo pa super, ne? Mislim, res fenomenalno, ne? Ampak... Razlog za nastanek je bil dejansko tale naš prvi in edini cover, ki smo ga naredili, to je on, Natalie Imbruglia. In takrat se je to začelo kot en štos, dajmo se nabrati skupaj, dajmo tole malo zasnet, pa dajmo na radije. Ker je Nina to takrat tako dobro odpela in je bilo čisto vse korektno posneto, se je tako mat ful prijel. In takrat se še z Menartom poznala nisva. Ne? Menart je lih začel z izdajanjem. Rekl ti, a ti sun, ki Bigfoot je delal. Glej, imam en band, ki se ne vem, lej, eno čudno pevko imajo, ki ne veš, a te bo vrat ugriznila, ali te bo na gobec zrukenila, ne? Ampak lej, mogoče pa bo kaj iz njih. Ne? Praktično prvi komad, ki smo ga lansirali po tisti priredbi, to je bila dobra vila.
In ta komad je še danes, brez tega komada na koncertih ni koncerta Tabuja. Veš, ta komad je moj prvi komad, zato sem sam kitice napisal, refren sem si pa pustil za naslednjič. Malo si poenostavil zadeve, ne. To je hec, taratata je ful pasov na refren in tak refrena še ni bilo v Sloveniji, zato smo ga pustili. Ta komad je okarakteriziral naš band, ne, takšni smo mi. Mislim, smo se tudi našli, ne? Če sem prej govoril o nekem, da smo iskali svoj koncept, da smo šli nekaj stvar brez izrazito narejenega koncepta, nas je ta komad združil v tem smislu, da smo začutili, ja, to je to, lej, to smo mi. Ne? Gleda do ljudi, bi pomagala, če bi znala najti ključ za vse skrbi. Ja, začeli smo precej neposrečeno. No. Ko šli smo v studio, posneli smo celo plato, prinesel sem domov, zbrisal hard diska in rekel, zdaj pa gremo, zares. Potem smo pa naredili ono prvo plato, smo šli še enkrat snemati, pa lepo postopoma gradil, pa evo, pol je pa zalaufa, ne. Zavedno sem opravila s Tabuji, nič več men ne zadrži. Zapeljiva je skušnjava, našo me premani spet in spet. Ni Tabuja na celom svetu, takoj si nisem predstavljal, da lahko bendu tako hiter rata, ne? Kolik je recimo no. To, da se je sploh lahko se srce komad zgodil, je bilo nam treba spiti dosti alkohola. Glavim iz tega popivanja primorskega je naenkrat nastalo besedilo in neka glasba, ki je bila pa namenjena za en reklamni glas za radijsko. Takratnim kreativnim direktorjem Janez Zembrahič, ko sem se samo za glavo prijela, ko sem slišal to muziko, všečno nam je bilo besedilo. In potem se je začela ta zgodba, ampak kaj pa če na to besedilo nekdo napiše nek nov komad, ne? Seveda hodili smo nek rock and roll, nekaj modernega in ravno takrat se mi zdi, da so prišle dobre bile in potem smo nekako se to zdirali in oni so ta komad posneli. Ti si zame kot zrak, si mu skriti junak, po vraški oblake spodi. Nasmeh in pozdrav, si me končno spoznal. In tudi na tem komadu se še zdaj vidi, ne, ta zares, ki je v bistvu malo premalo. Ker tega je v bistvu za 45 sekund, to, kot je bila osnovni oglas v bistvu dolg. In potem se ta ista tema se samo ponavlja. Ne. V bistvu je lepo bilo videti, da je ta ista zadeva, ki temu sploh ni bila namenjena, ni bila namenjena za en njihovih največjih hitov, v bistvu postane največji hit. Ne? In seveda, zakaj? Zato, ker sta se dva pač zgodila enkrat. Nina na odru je... Nino, Slovenija pozna točno toliko, jo poznamo mi, ker ona je dejansko
to, kar je bila live, to, kar je bila v intervjujih, to je bila ona. Ona res ni fekala, ima nič. Znači, praktično 4 pesmi in vi probate. Brez zamire, samo to. Tudi po drugi strani je tak, Nino sem jaz kar dobro poznal, pa Nina je bila taka ful luftrika, pač ful ni bila resna. Smiselno to ne bo nič, iz te moke ne bo kruha. Ne. Delati primerjave z drugimi elementi v naravi, ne, je zdaj Nina lahko lava ali pa živo srebro. Ne. Brez dlake na jeziku, jezik oster, na odru pač performer tak, ko se rodi na vsake toliko. Ne. Ona je bila rojena za odru. Dej me tule zdole, dej. Grevam se, no. Pri njej ni bilo nobenega kompromisarstva, nobenega polovičarstva. Ona je pravzaprav poosebljala rock'n'roll. Tisto najbolj svetlo plat rock'n'rolla. Ne le, da ga je poosebljala, ona je bila in ona je rock'n'rolla. Vsaj za mene in za to generacijo ta njena zvezda še vedno si je. Ni se hranila za nikogar, razen za tiste trenutke na odru. No, ona je bila pač pevka. Ne. Se pravi, karkoli bi dal zapet, ona bi to zapela nekaj bolj posrečno, nekaj manj, ampak ki se je začel, je zaštartala in dokler ni bil konc, tudi pri počasnih songih ni šla iz šeste prestave v tretjo malo, ne na polno. Pri drugi ploči smo vedeli, da zdaj pa ali vse, ali pa nič. Ne. Zdaj pa je treba narediti še boljše. Šli smo v Mostar, kjer smo našli en studio ob tistem slavnem starem mostu. In to nam je dal ful inspiracijo. Bili smo ful ob časa tam, mislim, celo 2 meseca. In smo naredili ploščo, kateri komadi so danes vse en komad večina poznano. To je Angel. Angel. Zgodbo, ki je za Angelom. Našel me je Angel tisto noč, da mi pa... Otroka v tem v Angelu igra moja hčerka, ki je dan že malo starejša. Med kaj je bila stara, mislim, da je 9 let. Najhujše je bilo to, da je morala stati na prehodu za pesce. In tudi takrat, da se je že zelena luč ukasnila, da je morala čakati in gledati gor. In dokaj jaz nisem dal znaka, zdaj pa lahko zalaufaš. In vem, da ko sem prišel dol, je me tako gledala in vprašala, a ja, a ti hočeš svojo ščerko ubiti na prehodu za pesce, ali kaj? Mislim, da je bil Angel tist moment, no? Ko sem rekel, to je pa to, ne. Angel je eno loškeno bitje iz Knina, ki sem je dolga leta nazaj spoznal na enem magičnem otoku mladosti Obonjano. Zadnji večer, preden smo šli domov. Že nastavili smo hecno z unim disharmonično kitaro, se začne čist, v bistvu zelo eksperimentalno za pop komad, za tiste čase, a ne. Hvala. Tisto, ali šli ljubezen na prvi pogled. In sva malo odlutala, malo sva šla, se omaknila, oba sva začutila, da sva si osojena. Samo ona je bila mičke bolj pijana kot jaz. Po na koncu me je pobruhala, no. To smo že enkrat v predstavi eni jasno razložili in to tako lepo v naročju, ko bi šlo vse druga pričakovalo, da se bo dogajalo. Bolje je bilo med nama tisoče cest, tisoče žalostnih in sivih mest, ne. Pa meseče mi je skozi pisala moj Anđele. Je pač eden onih songov, ki ti ostane. Glasbeno strukturiran tako, kot se spolok, besedilno, pravzaprav nimaš, da bi mu karkoli očitil, se pravi, neko sporočilnost ima. Tudi jaz se čudim, zakaj sem se takrat spomnil prav na
ne bo nad Berlinom, ko mi mislim, da Primož prvi zavrtel Angela. Verjetno zato, ker mi je bila všeč ta slika teh angelov na vrhu ene stolpnice, in potem si že predstavljal to prvo sceno, tam, ki se v bistvu spod začne. In vem, da mi Marko Japlja takrat ne vem, odkot zrihtal ta perfektna krila. Čutila, da se karkoli z menoj dogaja. Ampak bili so trenutki, ko sem stala na odru in ni bilo več glasu, bilo je na stotine ljudi s takimi žarečimi učki in pričakovanji. Kaj bo kaj stala naredila? Koliko se bo kaj stala razmigala gor podru? Koliko bo se drla za nas? Ampak ni bilo glasu, bilo je še vedno ono muvanje, ampak v bistvu sem gledala ljudi in fleksirala, ko jaz zdaj to delam. Žal, dolgo časa smo si zatiskali oči in ušesa in bili nekako odločeni, da bomo to prebrodili in da je to samo nekaj umestnega, ampak na koncu ni šlo, ne. Na koncu se je zadeva toliko ustavljala. Te pa sama Nina rekla, da pač ne more več, da ne gre več v to. Vse, kar si želim, je to, da ko je prišlo do adio, da je bil dober adio. To, da je glasu zmanjkalo, magija, to je ena največjih izgub za slovensko glasbo, bi jaz tem rekel. Thank you.
pač Nina odšla iz benda, nas je zapustil tudi klaviaturist Sandi. Nekako smo že pričakovali, da bo tudi on šel. Nič posebnega ni bilo, samo rekel je, da ne more več. Ne. Marjan, akustični kitarist, je pa bil z nami potem še ene 3 leta. In nekako se več v tej akustični kitari ni več videl in se je prav matro žival, ne. In se pa pač pa odločil, da bi pa on raje še bil metalc. Ne. Dejansko je bilo težje, ko je Nina nehala, ne? Ker nismo imeli dovenih izkušenj s tem, nismo vedeli, kaj bo z bendom, ne? Ali bomo nov bend delali, ali bomo... Pač jebe, a tudi taka, s take spremembe prinesejo neke stvari nove v life in to je to. In pa ne zavedam, no? Zato ker smo imeli tudi v bendu menjave in te menjave ti vzamejo en kup enega cajta, en kup živcev. Kakor sem ti rekel, to ni od danes do jutra, to so procedure, to je kemija, preden za laufa, to terja določen čas, ne, določen energijo, tako da pač zajebno je, da se ti po 5 let združuješ in končno ustvariš neko kemijo in eden pol res benda, razumeš ne. Ljudje, ki so takrat pač delali okrog nas, ne, zapustili, s tem so nam dali vedeti, da ne verjamem več v to zgodbo. In ko si enkrat pol tuk na tleh, pa si naredil, ne, 3 plošče, res take, da vsi poznajo, ne. Ne veš več, a naj to zdaj pospraviš na polico, rečeš, le, to je to. Ampak mi smo hteli to delati. Hteli smo biti še vedno tabu. In blažena med nami, naša glasbena matica, v frontband ko emancipirana, hči Božidarja in Frančiške Marinšek. Tina Marinšek! Zgodila se ta audicija, prijavilo se ful pevk. In pa smo mi probali vse te pevke, in pa smo zapadli v eno tako strašno depresijo, ker nismo nobene našli. 100 pevk je bilo sigurno tam, pa smo pa začeli razmišljati, lej, s kom smo mi že vse sodelovali. Pa smo šli najprej na te back vokalistke, ki so sodelovali z nami pri večjih dogodkih. En tak velik dogodek je bila tudi ta zadnja turneja. Začeli smo hali Tivoli in pol nadaljevali po celi Sloveniji in zraven sta bile 2 punci, ena iz njih je bila Tina. Na začetku nam nič ni bilo všeč, ne? Ker je vse bilo kopija, ne? Vse je bilo cover, ne? Ker ko smo začeli nove komade delati, to je pač tista rešitev bila, ne? Da začne se vsako pevko komade za njo delati, ne? Z njo in za njo, ne? Me je Maco poklical, jaz sem takrat živel v Avstriji, čisto slučajno smo se slišala in je rekel, čuj, poznaš kajega klaviaturista? Sem rekel, Maco, mene že 10 let ni v Sloveniji, ne vem, mislim, poznam samega sebe. Čuj, pa bi ti bil za stvar, mi je razložil situacijo, sem rekel, že prvič, ko je bila Nina, sem je zdel, to ne bo nič. Sem rekel, no veš kaj, tokrat pa bo, ne. Pa sem bil seveda potem za stvar in smo začeli zgraditi to novo zgodbo z Tino. In se je zgodila tista čarovnija, ali kako jaz temu pravim, danes vem, da to obstaja definitivno v našem bendu in to je neka taka, nek duh tabujevski, ki v tem bendu obstaja. In to je tisto, da kdorkoli prije v to skupino, se naleze tega in postane tabu. Ampak ja, Tina je bila marsikaj več, morda celo kot Nina. Je bila pa v bistvu precej več, kot je neka splošna, neinformirana javnost lahko dojemala. Ne? Ker njen vložek je bil ne samo to, da je pela dobre songe in da jih je dobro pela, ampak ona je zelo, zelo multifunkcijska punca, ženska. Ker to je že velik, ne, da ti pevca, da slišiš ti nekaj po radiju, pa rečeš, a, to je pa ta, ne.
to je že ogromen plus za pevca. Ne. Dan danes jaz ne ločem, mogoče sem star, mogoče imam tudi kaj prav, ampak jaz ne vem, kdo kaj poje. Pri večini izvajalcev. Ne. Tukaj pri Tini je bila pa specifika v tem glasu, ne, in je bila pa dosti sveža v bistvu, ne, je bila še zelo... Lahko dobiš moje telo, mene začarano. Lahko je sladko in lepo, jutri pozabljeno. Imela globoko pri sebi zelo razvit čut za prezenco, spravo odrsko ali pa v medijih. Ravno prav to, ki je bila odbita, da so to odbitost mediji jemali že za robo, o kateri lahko pišejo, govorijo, kažejo. Ne? In na koncu dneva je to vse skupaj funkcioniralo tudi za dober benda. Ne? Tina je bila tak do ene točke, nisi si imel kaj z njo pomagati, ne? Je bila tak zelo pasivno delovala, ampak noc v njej je pa nekaj skozi migal, ne? Je pa delal nekaj. Pol, ko je bilo treba, je se to, se je šele to pokazal, ne? Če bi rekel, da je bila Nina diamant, je bilo na biser, malo bolj, je skupaj lepo. Meni se ti, da ona dala celo več te feminilnosti v bend, teksti so se malo mehčali. Vse skupaj se mi zdi, da je postalo tak mičkem bolj v neke vati, v nekem oblaku smo bili, ne. Kozi okno, dobra vila, gleda do ljudi in bi pomagala, če bi znala najti ključ za vse skrbi. V bistvu pride moment, veš, da konc je z osebo A, pride oseba B. Ta prva stvar in to je naravni moment je tega, da greš primerjati. Ampak s čim boš primeril? A boš primeril z nekim novim songom, s katerim se band vrne po menjavi pevke, ali boš primeril z prvimi izvedbami starih songov, ki jih je prejšnja odpela tako, da wow, ne? In jaz sem zelo hiter ugotovil, da so songi in da imajo te songi še vedno dobro interpretacijo. Ne? Tako da razkol med Nino in Tino pri meni ga ni bilo. Križanke so bile vrh, križanke so bile top in če mi takrat kmalo po križankah smo pač se rešli, če se ne bi, bi bili mi zdaj še malo više. Moje upanje, glede na to, kako band funkcionira, je to, da so križanke ena izmed najbolj pomembnih referenc tega benda. Križanke, ko ta tukaj mesto še ne spi. Romajo vsi v barkah življenja, nosi svet alkoholnega vremja. Klej noč nam prinaša novega gosta, nekaj bo spil in z nami odšel. Ko smo naredili vrhunec, ko smo napolnili križanke z simfoničnim orkestrom RTV Slovenija, smo šli v projekt, akustičen projekt, in v bistvu predstavo, ki smo jo poimenovali Tabu odprto. Tam leta 2013 so tabuji dobili eno
pogumno idejo, da bi šli svojo zgodbo v bendu, da bi šli na oder. In to ne kakršen koli oder, ampak gledališki oder. Mi, gledališčniki, tabujevci, igralci z nič izkušnjami se podamo v projekt, da bomo mi svoje igralske sposobnosti združevali z našimi glasbenimi sposobnostmi in da bojo ljudje očarani na tem, ne? Vse so bili, vse na koncu so bili, vse da bi uspelo. Sicer smo res mogli veliko vaditi, ker pač to je bila taka bukev, scenarij, kaj mi moramo govoriti. Ampak po nekih parih predstavah, petih, šestih je zadeva super stekla in tisti, ko so to videli, so lahko res veliko zvedli v bendu. Smo šli res v ozadja komadov, tudi takih tem smo se dotikali, ko se jih mi zdaj v tem filmu. Dame in gospodje, z vami tu Čelos! To gledališče ni bil povod, ne, zato da bi mi hoteli igrati, ne, ampak smo sam hoteli delati akustično izvedbo pač koncerta, ampak se nam je zdel, da sam akustične inštrumente primemo malo premalo tist trenutek, ne, in smo hoteli nekaj dodati. Ne. Ko pa ti enkrat greš v dramo, ne, pride drama tudi v tebe. In to se nam je vsem skupaj takrat tudi zgodilo. Takrat si še nihče ni znal predstavljati prvič, koliko dela to pomeni, pa tudi ne, da se bodo na odru naenkrat znašli goli, nekakšni nudisti, ne po svoji volji, ampak to se zgodi vsakeč, ko začneš odpirati skrinjo spominov in ko greš iskreno na ta znameniti gledališki oder, na te deske, ki kao pomenijo življenje. Ne? Vsaka pravljica ima svoj začetek in svoj konec. Potem so se pa stvari zrušile. Kaj skozi piše, dobro, z glasom pevke Nine, odločili za Tino. Aha, odločili smo se, ja. Samo na poti v Mostar. Sporazumno zapusti tabu, ha? Ja, zaradi nepremostljivih razlik v razmišljanju o delovanju benda. Čas, ko sem jaz delal z njimi, je bila seveda v prvem planu Tina, ki se je etablirala kot vrhunska frontmenka z energijo, z perfektno izvedbo in pa tudi se je začela spostavljati kot avtorski sodelavec v bendu. Seveda pa je tu prihajalo tudi do konfliktov, pa ne samo v tem avtorskem delu, nekako se je postavljala na svoje noge, ne? In je s tem rušila ustaljeni moški red v bendu. Na neki točki se posameznik vpraša, a ne bi jaz to pa na nek drug način mogoče raj delo ali pa lažje ali pa boljš, ne? Ali ga pa neki začne ovirati, motiti, ne, in pač zavije po svoje, enostavno. Vemo, zakaj je Tina šla, ne, ne vemo pa, zakaj se je toliko spremenila, da je šla. Od začetka iščeš, je zanimivo, a ne, gradiš, oho, ok, pol začneš, vedno več sebe čutiš. Zdaj pa gre tukaj zgodba skupaj, a ne, ali ti za naenkrat, ko se začneš osveščati, ker ti se začneš osveščati kot pevc, ne, na ta način, ne, zdaj, a je to, gre, vodi to nekam še naprej, ali, ne, in pol pride. Mogoče je mislila, ali pa so ji, ne vem, prijatelji, znanci govorili, da mi brez nje ne moramo, pa je zato bila mičken bolj neizprostna. Enostavno nam je šla na živce. Na koncu že, ker je bilo, če ni bilo po njeno, ni bilo. In ni več funkcioniralo. Nismo več prišli skupaj. Smo skozi govorili, da dokler bomo šli radi na špile skupaj, bo vse v redu. Pol se pa enkrat to tudi zaključili, malo zadnje pol leta, že ni bilo več fajn in smo si priznali, da pač to ne gre več.
Verjetno za mnoge je pomembno, kaj se je zgodilo, dogajalo, gor, dol. Ampak ti ljudje ne to uredijo med sabo. Ne? Stališča mene kot uporabnika ali pa kot medijskega delavca, ki uporablja njihovo delo, ne? Nima nobene vrednosti. Ne? To me privlači, da lahko povem svoje mnenje. A ne? Da govorimo o aktualnih temah, kaj ljudje, ki so obiskovali tabu koncerte, ne želijo pravzaprav slišati. Oni pridejo tja za urco pa pol, dve urce, se fajn met. Ne? Zakaj bomo mi zdaj gor govorili, kak je vse za nič, kako nas guzijo, da spredajo do zade, a ne? Tle pa imam ta prostor, da povem svoje mnenje, da ljudi seznanim. A ne? Ljudje nam poslušajo, mislim, nam prisluhnejo, ne? Lih to. Vsi, ki imamo glas, ki imamo moč, da stopimo pre ljudi in da nam te ljudje zaupajo, da poslušajo naše mnenje, jaz mislim, da imamo to dolžnost, da to naredimo. A ne? To je bil velik razlog, recimo, če se tudi na to nanesem, zakaj v tabuju nisem mogla tega početi, a ne, več. Ker nisem mogla iti prek sebe, a ne. Zelo so se spremenili tudi tabuji v te času, ko sem bila zraven, a ne. Smo bili kar malo politično aktualni. Mislim, smo se dotikali njih tem, ampak več kot toliko ne moreš, tabuješ vsem tak nek bend, ki prinaša dobro voljo, a ne. A bo le dim ostal? A bo le dim ostal? Smejani črni angel. Odločili smo se za popolnoma neznano stvar. V bistvu od prvega songa naprej sem je verjel. Ne? Potem, ko je prišel album ven, sem ga z lahkoto poslušal od A do Ž. In ni bilo songa, pri katerem bi pomislil, res ni bilo songa, da bi šel zdaj razmišljati, kako bi to Nina ali pa Tina odpela. Ne? Edina stvar, ki sem jo vedel, ne, da je treba Evi pustiti, da se dere. Mesto spi, midva daleč od ljudi, dahni dim in zemljime. Kakor se mogoče po eni strani lahko zdi fajn biti pevka slavnega slovenskega benda, obstaja veliko različnih perspektiv na to. A ne? V bistvu ni lahko biti edina ženska med samimi moškimi. V bendu in biti tretja, ki pride. Ne, torej, oni imajo po eni strani toliko izkušenj že z delom in za vsem, po drugi strani imajo pa že, kako bi temu rekel, tudi slabe plati teh izkušenj. Ne, torej, lahko pričakujejo slabe stvari in potem so že popisani listi in... Pomladila nas je, ful nas je pomladila. Ona je bila že v ogromno nekih bendov zasedb glasbenih in je bila večinoma z starejšimi glasbeniki. Tako da ni bil ta generacijski preskok, nam sploh ni povzročil problemov. Ne? Že tako je pri prvem komadu na audiciji, bilo je pač smešno, ker ni poznala nobenega komada, sploh ni vedela niti kjer bend je to, niti nič. Ne, se spomnim, ko smo se v avto pelali, pa smo bili po radiju, smo bili sami tih, smo poslušali, če bi mogoče opazila, da smo to bil, mislim, da div je bilo z njima. Največji razkorak med nami je edin to, da ona prihaja od vseh članov benda najbolj z nekih alternativnih ozadij. Ne. Ona je pela res
alter glasbo, ona velik bluza, tako ta pravga, z dušo bluza. Sem šla v jazz, pa me je blues potegnil, pa sem imela full bandov različnih in od rocka, regija, etno glasbe, blues, progresive, stoner, psihadelika, razno razno, ker me je full širok spektr glasbe zanima, pa sem hotela čim več stvari. Pa sem celo nekaj časa živela od tega, da sem na ulici igrala. In kako prva ljubezen v telo mravljincev ne spusti, nikdar več. Trajalo v bistvu čist iskreno, ker nekaj časa sem razmišljala, a se jaz to res grem, ker se pravi, meni je res v bistvu na prvem mestu mi je to, musko delati, a ne, živeti to. Lažje pa je Ninine komade kot Tinine, ker je pač njen slop bliže. Ne? In mogoče pop niti ni najboljša muska, v kateri bi optimizirala sebe, ampak tabu na špilih so precej bolj nepolikani, kot so na posnetkih, tako da zadeva stoji. In moram reči, da smo se res spet pravo odločili, ne? Da je to ena taka oseba, ko se vsak dan toliko nauči, ko... Evo, jaz vidim kot en ne izklesan biser, izjemen glasbeni talent, res, ki res da vse od sebe in se trudi. Ne izklesan si rekel. Ja, ne izklesan si. Kako si to mislil? Ja, no, mislim... Recimo zdaj tudi moram odgovarjati na en intervju, pa sem uspela na večino, na vsa vprašanja odgovoriti sam na enega, že en teden spat ne moram, ker ne vem, kaj naj napišem. Škaj je? Kdo je Eva Bevs? Dokler te nismo spoznali, smo skoraj obupali. Smo rekli, tak tega benda več ne bo. Aj, zato sem zdaj Črni angel. Črni angel, prišla pa Eva, tabu forever. Takratne prve posnetke, recimo Mi dva in Tabuja, ki so bili nekje istočasno, so bili njihovi na dosti višjem produkcijskem nivoju. Veliko so vlagali v videospote, veliko so vlagali v estetiko benda, recimo. In tudi danes, po 20 letih, zato te pesmi še zmeraj funkcionirajo. Ne? Še zmeraj so kvalitetne, še zmeraj so vredne vsega.
spoštovanja. Kot rečeno, za razliko od nas, ki temu pravzaprav nismo posvečili neke pozornosti in ki so danes resnično posnetki izpred 25 let pravzaprav težko prebavljivi, ampak smo pa verjetno imeli neko drugo dimenzijo, ne, ki nas je pa vendarle ohranila v vsem tem času. Ne. Tabuji v javnosti vzbuja vtis, kot da je to bend, ki pač menjuje pevke, ne? Ampak pravzaprav je vsaka od njih je bila kar eno dolgo obdobje. Ne? S tem, da pri Nini je počel glas, pri Tini je počela kemija med njimi in zdaj pač tudi tretja pevka. Ne? Prvih dveh se je zdelo, da sta nenadomestljivi, ne? Zato so bile tudi vmes pauze, ne? Ampak tako kot posod življenja se je vedno izkazalo, da pač nihče ni nenadomestljiv in da se pač vsaka življenje se nadaljuje naprej. Primož tole ima zelo poseben talent, obvlada vse žive možne negativne scenarije vnaprej povedati in potem dejansko, ko prideš na lokacijo in se tam lepe stvari zgodijo, si potem še ful bolj srečena, veš. To si pa dala. Ja. To pred špilom, to bo, a misliš, da bo, a bo kdo prišel, to pošel. Nobej ga ne bo, kurba. Nekaj bo narobe. Vse bo narobe. Je pa tako fajn, ko prideš na odr, pa odspanje. To se nam pa, veš, pa grem po paskete. Jaz on ful čusten, ko manj zaključim, ne, ko pa Primož, dej, ne, to je ful feeling. Ne vem, kaj bi brez tega. Ne, pripravljaj, malce malo. Gledaj, ti ne veš, kakje stvari so, ko mi je teta hodil odzadi, pa mi takle dela, pa mi vodi organizator, pa pizda, kaj si mi... Jaz vem, kak si lahko dovolil. Ti si pa pol tam stavljaj, evo, pač nekaj se heca, sem rekel, dej, gremo. Rekl sem ti, samo izključno sem ti rekel, gremo naprej, sam to sem ti rekel. In če te to tek razfukal, bo pa res ne vem kaj. Vse me ni tek fejst. Ja, no, pa ne, kako to delaš, zdaj tako zelo? Kdaj je bilo nazadnje? Ja, kurva, si bom pisar. Ja, no, pa pizda, prosim te, nekaj take. Si bom pisar. Nisem budala, nikoli ne priganjam, če ni treba. Če pa je treba, pa ja. Ko ni haska, razumeš, tega. Le, ne moram se tako govarjati, res to mi je tako brez veze, da ne moram. Razmini se, kurac. Še vedno po tolikih letih se imamo zelo veliko zapovedati in to se na špili tudi vidi, ko nikoli dolg čas. Čeprav smo 20 let skupaj, človek pričakoval, da bomo vsi enako razmišljali že, ampak se sploh ne strinjamo med sabo. To je fajn, a ni ja, to fajn? Imamo se radi, ampak to je povod vseh najlepših debat, da se ne strinjamo v stvareh. Thank you.
Brez kamera te snema, ti pa tipkaš. Pozdravljeni, ravno kar pogledajte, eno prečudovito sliko. A vidite, kako je lušna. Če bi jo še zastril, aha, zdaj sem pa jo. Evo. Pa je, ne? Ja, to je, da je naša Eva, na ena izmed lepših punc. Eva, pa tudi, če nisi najlepša, si pa dobro pivča. Hvala, ampak ne, ne, sem kar najlepša. Ja, med drugim smo tudi družbeno odgovoren band v teh 20 letih, definitivno bili, pa še bomo, ne? Tako je, volite za nas. Ne vem, mogoče bi drugaj začel. Ja, ja pa ali je tudi, družbeno koristno biti ambasador piva. Anita Buja je na celem svetu, ki ne bi zrasel le v tvojih očeh. Žalc, mi smo tle ambasadori žalske fontane. Sigur, Štorma časti rundo! Sigurno bomo časti. Ja, dejmo se zamiliti. Drugač ne bojo vedeli, kdo je kdo. Ajde, izbeš. A če ne bi mislil, da je Maco to čupa zrasla sama. Bogi, Maco! Zdaj boš to. O, sem tole tudi fajn. Ja. Prav v lukno not padeš. To je lukna narejena, zdaj že moj. To so moje jajca. Obtis mojih jajc. Kak se mi zdel, ta boj je fantastičen. Vesel sem, da imam še 20 let in tudi jaz imam 20 let in smo še živi tu na odru. In danes spet skupaj. Yeah! Dobro, me si smota. Zakaj že? Ja, to moraš bolj iskreno povedati. Saj sem, bistvo. Če ne? Če ne bi bilo iskreno, ne bi bilo zdaj tu. Ne bi prišel na špil svoj. Aha! Zanimiva, neskušnjava. Zapeljiva. Ja, ok, pa zapeljiva. Mene je pa zanimljivo, ja, ne? Ok, što si umetnik na svoje interpretiraj. Ja. Meni so to boju še zaradi tega, ker dansko imajo svoje špuro. Niti ne bi se obrmenal s tema to pop ali kar koli je, pač imajo svojo linijo in to je to. To je edino šte v muziki. To bi jaz rekel isto. Bi? Ja, ja. Imajo, mislim, da več življenja. Od bistvu heavy metal, iz katerega so vredno štartali, pa so hoteli pol malo umiliti in to je bila ta prva faza, Tabujo, ko so še vedno bili rock and roll, do druge faze, ki je bila mogoče malo bolj pop. Imajo recimo eno stvar, ki vsak že novo mene prepriča, da so ti njihovi komadi, ki jih Maco napiše, vedno te pravi. In to je nekdo, recimo, ki bi ga res izpostavil kot nekoga, ki je en ključnih figur v slovenski popularni rock glasbi. Super, projecirajo odlično pozitivno energijo, njihova glasba je več kot super, to dokazuje tudi že to, da se že vrsto let držijo na naši sceni. Aranžmaji za orkester z bendom skupaj lepo zvonijo, tako da je same pozitivne misli. Nekje s teboj, če je ki v soda,
Ocean je isto narejen, kot je bil na, na tistem koncertu, se pravi na uno trubaško varianto, vsem strubilci, sedem uspim. Ja. Šito smo pozabili, mi nismo še vadili to. No, te zanima, kaj si bliže. A se nam na obrazih vidi, da smo... Ocean smo špilali včasih v eni take verziji orkestrski, ko ga nismo že 4 leta. Zdaj bomo pa spet probali. Adura. Iz Adura, še to. Nek del stvari v bendu, ki jih se počnejo, delamo vsi, ne? Vsak vse. Ampak v glavnem pa je tak, ne, da tekste zdaj zadnje čase dela Izi, ne? Ker je pri tem najbolj navdahnjen, se zna najbolj v žensko živeti, ne, očitno. Glasbo delam jaz večinoma. Pevke mora biti lepe in imeti glas in zdrave, ne, in ubogajo, tak ne, ne, to smo že zdavni opustili to. Tabuji so moški bend, ki pa ne more brez ženske. V bistvu oni so perfektna kombinacija, oni so ženski bend čednih moških. Jaz mislim, da so Tabuji absolutno band, ki je naredil največje premike in postavil tudi nekaj najvišje standarde znotraj tega slovenskega pop-roka. Se pravi, jaz njih zmiraj pojmoval kot odličen pop-rok band, se pravi, ljudi, ki znajo delati krasne zlasti balade. Največji prispevek Tabujev v slovenski glasbeni sceni je to, da so preprosto dvignili nivo popa. Oni izhajajo iz popa. Te prvi komadi so bili priredba v Don, Dobra vila, ki je pop komad, ne vem, Mladost, ki je ekstremno pop komad. Zmeri so pa uživali tudi, če so pržgali. Slovenska glasbena scena brez Tabujev bi bila dosti bolj siromašna. In ja, potem... mislim, ka ne v backstage-u se zihar ne obnašate pop. Jaz bi rekel... No, hočem do konca bi rad povedal. Ne, tudi dolg si, ne, dolg si. Ja, vem, da sem dolg, ampak... Ko delam tekste, ko pišem tekste, se moram spremeniti v žensko, ne. Ker malo drugače punci razmišljajo. In to ja, ti smej se, ampak to je postopek. Jaz dejansko tok, da ne dobim menstruacije takrat, ne. Jaz rabim par urc, da malo razmišljam, da ga začutim. Veliko moram postaviti punca, to je že malo nevarno za psiho. Tudi oblačim, ne, ne oblačim se. No!
Čeprav pa zvest tukaj se mi zdi, da je bil en presežek v vseh pogledih. No. Da je bil malo podcenjen ta komad strani medijev, mogoče. Mislim, imajo deljena mnenja, ne? Mislim, tabuji imajo takšen renome, da ne veš, ne? Enim grejo res na živce, drugih imajo res radi, ne? Je pa presenetljivo, ne, lih zaradi teh elementov, ne, koliko ljudi, ki jih jaz izjemno spoštujem, v bistvu so oni všeč. In pol uleti Žare. Z Macotom smo šla, se spomniš, na sestanek prvi z Žaretom. In smo si predstavljala, da to bo zdaj resni gospod, tak prišel v kravati in ne vem čem, velik producent. In mi dva čakamo tistega producenta, tam v nekem fiču smo bili zvedjeni. Se kliče bo, ja, jaz sem že tu, tam sedim, pa sedo, pa je klopšar tam za miso. Pač. O takih bitih so pisali bajke, mite. Jaz mislim, da je to posledica. To je posledica tega, da te je mati pošiljala spat v Tervolj. Meni je Žare všeč. Dinamičen je, zelo veliko mi pove. Jaz kar govorim, ja, Žare še seri po meni, ker vem, da tako bom polje sebe še bolj ne. Pritisnila in se pravim, pa se spustimo. Včasih res močne psihološke procese. Nazadnje sem bila z njim, mislim, da eno 2 meseca sva bila v studiju. 2 meseca je to trajalo in to je bilo samo to. Samo koncerti in Žare in moje življenje ni obstajalo, ker tudi nisem mogla se z drugimi ljudmi tej moment ukvarjati. Žare pak je en doktor Gregory House v muski noter. Ne? Mi smo pa tisti njegovi dohtiri, rečemo, ko ustvarjamo, ne? In potem iščemo en problem, zakaj nekaj ne deluje, zakaj, kaj je s tem narobe. In on je tist, ko reče, čuje tale sint, groza, moti, ali pa ta kitara, maco, to je... On je res brutalno iskren, tuk vemo že, tuk smo se naučili, da smo, ko se okalupimo, eno stvar je Žare edina bilka, ki nam reče, dej, čak, dej to skini, dej to stran, dej čist neki druga zdaj, ne. Ja, jaz sem ful pomemben par temu projektu, jaz sem Žare pak. Pač bomo probali. Okay. Najprej malo čist, nekaj drugega, pol pa gremo v tisto zgodbo, kaj je bilo. Razkrivanje. Ja. Od zadaj pa biti sem normalno spregel. Pa to okay. Ljudje, ki se razvijajo, so lahko vsak dan drugačni. Kikrat sem jih gleda. Kao folk hodi tonca pa lučkarja sprašvat med koncerti, kjer od drogo jem. Zdaj tega, ker se kao toliko smejim na odru pa to. Evo, zdaj priznavam tukaj na kameri za vse ljudi. Ne jem nobenih drog. Super, super, super. No, to je bilo pa hiter. Kje je boljše kot? Na snemanju videa spota sta buji. 6, 5, 4. Tako se začne nova pesem, novi take. Mogoče nam v Sloveniji manjka tega, da smo sami iskreni, tako da komad govori o temu, da ženska prosi, da ji pomagi, da ji pride. Me pokončaš na konicah prstov, te imaš. Glej, mi se nikoli smo obremljevali s tem, kaj bo na koncu, ampak tisto, da me tistem trenutku zapaslo, da ven smo dali. Če to bil disko, tako je zdaj, to je disko. To smo že delali, pa znaš, div je. Ja, pa dobro, no. To je bil takrat komad, ki smo ga dali ven, mi kot
rock band, ko nič podobnega nismo prenaredili. Pomagi mi, daj pomagi, daj pomagi, daj pričim pa. Na gomica prstom, ga imam. 20 let je včasih tudi breme, ne? In mogoče zdaj tist čas, ko smo se ga znali malo otrest, ne? Zumeš? Super, razumem. A veš, da, da pol gremo, da sem dobre stvari poberemo, ne, to so mokre sanje. Če bi katerikoli drugi band po tako vitalnih, tako bistvenih spremembah, se pravi enih glavnih obrazov na odru, lahko sploh preživel. Tabuji so to zmogli. Ena zgodba se neha in se druga začne na 50%. Ostalih 50% se prenaša iz momenta v moment. Konstantno, kot večnost. In življenje nikoli ne neha biti mistično. Ampak ohranja to kontinuiteto in kliče še bolj vdih. In vzemimo si vsi življenje, ki ga potrebujemo, ki nas kliče in ki nam da je prostor za ogen. Pura vida! Pura vida! 20 let je, le 20 let in turneja, za 20 let le ni ena nepomembna turneja, tako da se mi zdi to ena taka lepa, en tak lep res, kjer lahko zaključimo tole poglavje in začnemo naslednje. Kje drugi kot na WC-ju? Ja. Pol, ko bo pa četrta pevka, ne? Pol pa isto. Dajmo si pustiti ta moment, ko ima vsak pravico reči, to mi je všeč in da ne sliš odmeva kreten.